Treninge imamo ob sredah, enkrat na teden, traje uro pa pol. Na začetku se malo ogrevamo, na primer s kolebanco, vadimo skoke. Delamo različne elemente, ja, stoje, visate na trampolinu. Najtežje je tehnika, ne, kako kaj izvedeš, koliko moraš biti kaj natančen. Zame najtežje so špičke držati, ne, kaj sem bil prej smučarski skakalec in tam je glih obratno. Pravilno špičke napet moraš biti cel čas in med tem, kaj se nastopaš. Moč moraš imeti, pa gibče moraš biti. Treniram gimnastiko že od prvega razreda, zato ker ta šport mi je zelo všeč, ker je enostaven in je več stvari, ki jih lahko delaš. Ena izmed njih je tudi akrobatika. Veliko ljudi misli, da je akrobatika sam preval naprej, stoja, ampak v bistvu je veliko več in ful truda rabiš vložiti, da znaš vse te salte. Vedno na tekmovanju dobiš neko vajo, ki je obvezna za vse. Vaje imaš pa določene po točkah, pa si jih sam izbereš tisto, kar pač hočeš narediti. V bistvu več postaje in tam za mizo se nekje sedi en sodnik, pa naredimo vajo, se mu popolnimo in pol pač nas on ocen in na koncu dobimo rezultate. Vedno imam malo treme, ampak se vem tudi, da je naša ekipa dobra. Naša šola je zmagala verjetno na tem tekmovanju, ki imamo tako dobre učitelje. Spel nam je zato, ker so se vsi ful trudili na vajah. Naš tim je itak super, a ne? Itak dobro se razumemo, smo tako prijatelji. Vsakmu, kar rečem, da treniram gimnastiko, je tako, a ni to za punce, ampak v bistvu, če poznaš gimnastiko, pa če enkrat treniraš, vidiš, da je to v bistvu zelo težek šport, bolijo stvari, velikrat padaš tudi na glavo, ker pa dosežeš, kaj je pa zelo stvar, v bistvu poplačen. Hočem biti na vseh tekmah najbolj uspešen, kar sem lahko.